Uživo iz edinega studia osvežilne fronte. Sveža roba. Ne tok sveža, ne tok novice. Dobar dan, jaz sem Blaž Ostrel. In jaz sem Manca Milič. Filmsko komedijo Prhostar si je v prvem tednu dni predvajanja ogledalo več kot 80 tisoč gledalcev. Ustvarjalci filma so na slavnostni prireditvi prejeli 3 zlate role. Razočaranost filmske ekipe je bila več kot očitna, saj so si pod imenom Zlate role predstavljali nekaj popolnoma drugačnega. Že nekaj časa pa se pojavljajo govorice, da bodo določene TV oddaje dobile svoje celovečerne adaptacije. Naši zanesljivi viri so potrdili, da so že potrjeni scenariji za filme kot so romantična komedija Zvezdana, moje sansko dekle. Grozljivka o plezanju, Odmevi nad samotnim breznom. Mladinska kriminalna detektivka Male sive celice, smrtonosni zadnji odgovor. In nizkoproračunski slasher Ribič Pepe, Maščevanje zlate ribice. V studiu pa se nam je sedaj pridružila največja fanica slovenskega filma Saška. Saška, pozdravljeni. Zdravo. Dobar dan. Saška, povejte, kaj vam je najbolj všeč v slovenskem filmu? Ja, moram reči, da imam najrajši take zgodbe, ki izhajajo iz težkih socialnih situacij. In tega je v našem filmu res veliko. Recimo, ravno prejšnji teden sem gledala en krasen film o narkomanih in samomoru. Super, super. Kaj pa še radi vidite v slovenskem filmu? Ja, moram priznati, da mi je najbolj všeč to, ko govorijo zborno slovenščino. Se mi zdi, da to naredi dialoge tako bolj naravne, a veste? Zagotovo. Ja. Pa to, kako smo ženske dobro predstavljene v slovenskem filmu. Recimo, men bi tudi zastal srce, če bi me nekdo vprašal, če se hočem poročiti z njim. Po moje ni nevarnosti. Ja. Saška, najlepša hvala, da ste se oglasili pri nas v studiu. Želimo vam še veliko užitkov pri gledanju slovenskega filma. Hvala. To je bila današnja Sveža roba. Sledi terenska reportaža o filmskih kaskaderjih. Hvala za pozornost in lep dan še naprej. Ja, veš, to sem treniral. Okay. Bravo. Sem da se trudim.